Ko je Bog ustvarjal človeka, si je domislil in v njem ustvaril tudi koleščke, da ne bo pomote, tiste v glavi. In ti so ostali v tesni povezavi s človekom vse do današnjih dni. Človek, voden s svojimi koleščki, si je zmislil kolo, ki je revolucionarno vplivalo na njegov razvoj. Višek sta v sožitju doživela z nastankom najpopolnejše ljudske rase, skejterjev, ki so dokončno dali piko na i in z njimi se je človeški razvoj zaključil. Njihovo osnovno geslo že iz časov pred našim štetjem pa je skate, ordije ali posodobljeno skate or die. Thank you.
That was fantastic. In tako so se za malo vasico sredi Gorjancev, Maharac imenovano, začeli težki časi. Na mamo Manko so vsi gledali z nezaupanjem, njena hčerka Mankica pa ni bila več tako priljubljena kot prej. Psi so se morali igrati kar sami. Mankica! Koga pa delaš tam, ljudje? Mami, I can take it anymore. Tako ne gre več naprej, jaz tega ne prinesem. Povejte, mam, za men, kako se ti počutiš, ko men v šol pravijo kot alkrza. Za soseda dere prokleta, prokleta brezbožnica. Povejte men, mami, za koga se grozdi obera jesen? Za koga kamen rase? Kdaj je zadnjič deževalo to prekleto zonce? Mamica moja, jaz tako ne moram več. Tiho! Take, te ne poznam več. Tudi jaz te ne bom več poznala, če ne boš tako utihnila, ker tam tako po gobci trešila, če ga ne boš nehala utrezati, da boš momentalno utihnila. Tam! Tako se z mamo pogovarjat! Veš koga? Teta Tončka mi je rekla, da se ne smem pogovarjat z njo, zar tebe? Teta Milena je rekla, nekol več prijet po gosti za Reksa. Teta Venka je pa rekla, da si na gibancu kar sama pečem. Na bom! Na bom! Koga to mi je ne briga? Koga? Kva je bo on svasat nehal tam le tiste drva žagat, zelo je najdu, kaj Boga Isusa uga. Koga to mi je ne briga? Mankica, sem naša svoj smešo življenja. Ko sem se rodila, so moji mami rekli, da mi manjka nekaj koleščka v glavi. In so rekli, da mi kva jo morali priskrbeti, a so se ti nehal. In da če bo treba, bo jo morali tudi o Avstrijo eskati. Zdaj imam svoje koleščke, res da na nogah in ne v glavi, koleščke pa imam. In moje življenje je zdaj popolno. Še slišala? Popolno! Mami, vsak je rojen z ravno pravšnjim številom koleščkov. Samo urediti se jih mora. Urediti. Pej se učiti hitro. Mama manjka mora danes narediti še 8 krogov na hipodromi. Zdaj ne da. In vaščani so se enoglasno odločili, da na pomoč pokličejo Terminatorja 2. I need a vacation. Thank you.
Monica. Radosť.